Dobrodošli, dragi obiskovalci cikla spletnih predavanj, študenti in mentorji in vsi, ki ste se odzvali povabilu. Hvala tudi predavateljem, katerim se vrnem po kratkem uvodu v Bien 2023. Hvala tudi Gregorju za tehnično podporo. Torej, Bienale tekstilne umetnosti Bien 2023 je na vidiku. Bien se s programi tekstilne umetnosti in industrijskega oblikovanja bienalno predstavlja z razstavami in projekti, ki razmišljajo o dediščini, ohranjanju in trajnosti, ter črpa iz biološke, geološke in arheološke danosti prostora, okolja, identitet, industrijske dediščine in tradicionalnih znanj, ter oblikuje nove sodobne izraze in to počne z vami. Bien spodbuja interdisciplinarno umetniško povezovanje s projekti in rezidencami, razume, da je prihodnost umetnosti tudi v javnem in digitalnem prostoru in predstavlja dela mednarodnih in domačih umetnikov s posebnim poudarkom na najboljših delih aktualne domače in mednarodne študentske produkcije, torej z vami. Bien je pobuda Zavoda Karnika iz Kranja, ki Bienale organizira skupaj z Naravoslovno-tehniško fakulteto Univerze v Ljubljani in Fakulteto za dizajn, samostojnim visokošolskim zavodom. Bien 2023 bo bolj zelen, odvijal se bo v Kranju, v Škofji Loki, v digitalnem prostoru, delno tudi v Novi Gorici. Pogovori glede tega še potekajo, tam bomo namreč močneje prisotni v letu 2025. 2023 pa bo tako 31. maja, odpiramo Bienale v Kranju, 2. junija v Škofji Loki in nekje v prvi polovici junija bo na sporedu osrednje dogajanje. Razstava bo na ogled nekje do 7. avgusta. Znotraj tega časovnega obdobja pa se bodo torej razvrstile razstave, instalacije v javnem prostoru, projekti, delavnice, rezidence, simpoziji, raziskovanje materialov, tem, tekstilnih pristopov, pogovori z umetniki in predavanja, kot so ta danes. Vse to je del Biena, vi pa ste vabljeni, da se aktivno udeležite vseh spremljevalnih aktivnosti. Osrednja tema Bienala 2023 bo Sonce, The Sun. Konceptualni okvir oziroma vsebinske usmeritve nekako ostajajo enake, dediščina, ohranjanje, trajnost in znotraj tega vzorci, tako tekstilni kot recimo temu pomenski, družbeni, pa migracije, dualizem, sonca in sence, diverziteta in njeno izginjanje. Če govorimo o medijih, metodologiji, je seveda tukaj prva primarna snov tekstil, novi materiali, industrijski tekstil, naravni organski materiali, skušamo mogoče se usmeriti malce bolj v land art, vsekakor ostaja reciklaža na prvem mestu, naravna barvila, kolaborativna umetnost in pa nekako si želimo zastopati gibanje slow art umetnosti, torej umetnosti, ki traja, ki nastaja pred našimi očmi, ki je morda tudi razgradljiva. Novost naslednjega leta bo regija v fokusu, ki bo Mediteran in pa mednarodni odprti poziv. Glede lokacij v Kranju ostajamo v Globusu, tam bomo najvišje Soncu, tako da bomo tam razstavljali predvsem dela z odprtega poziva in pa dela na temo Sonca. V samem mestnem jedru Kranja razstavljamo v Lajrevi hiši, stolpu Škrlovec, v kleti, mestne hiše in še na različnih drugih lokacijah, tudi zunanjih. En del bo namenjen parkom in vrtovom, torej instalacijam v javnem prostoru, v Škofji Loki pa v stolpu gradu in pa na grajskem vrtu, v muzeju na prostem. Tule sem vam dala fotografijo tlorisa njihovega, torej grajski vrt vas vabi, da zanj pripravite projekte, ki bodo kos zunanjim dejavnikom, predvsem soncu. Tule sem pustila fotografijo Škoparjeve hiše, ki je bila na grajski vrt prenesena iz Puštala v vasice ob Sori in prikazuje primer
profane stavbne dediščine pri prihajajočem bienalu, torej z glavno temo Sonca ne gre toliko za odmik od teme dediščine kot za njeno nadgradnjo. Tudi UNESCO in njihova agenda 2024, sprejeta strani Združenih narodov, šele v zadnjih letih zares poudarja pomen in vlogo kulture, ki prek kulturne dediščine in ustvarjalnosti vključuje cilje trajnostnega razvoja. Nekako kulturna dediščina v našem primeru predvsem nesnovna, lahko torej zagotovi platformo za razvoj in tudi preizkušanje novih pristopov, ki dokazujejo pomen dediščine za trajnostni razvoj in trajnost. Podnebna kriza, obnovljivi viri, suša, spremenjene razmere življenja v mestu in na podeželju, vpliv na diverziteto, vse to spremlja Sonce. Prav tako pa je Sonce seveda tudi pojem, prispodoba, nekak simbol, ki zajema ogromen pomenski prostor in široko snov za interpretacijo. Da niti ne začnem o senci. Danes pa osvetljujemo Sonce iz različnih zornih kotov. Začeli bomo bolj lokalno, tudi zato, da bi vas vzpodbudili, da nadalje raziščete dediščino Škofje Loke. V preteklih letih smo dodobra spoznali Kranj, zdaj pa odhajamo v Crn grob. Začela bo Nina Mison s simboliko sonca v sakralni umetnosti na primeru cerkve Marijinega oznanjenja v Crn grobu, potem bo nadaljevala Anja Radaljac s podžgočim soncem, vplivi segrevanja ozračja na nečloveške živali, Maša Cvetko, Sonce in javni prostor, in končal bo Miha Jensterle, Sonce neizrabljen potencial za energijo in podnebje. Tako, moje prezentacije je konec. Dovolite mi trenutek, da najdem. Tako, zdaj pa bom povabila Nino Mison, da začne s svojim predavanjem. Nina je kustosinja in vodja projektov v Loškem muzeju v Škofji Loki in pa umetnostna zgodovinarka ter slavistka. Nina, izvoli. Pozdravljeni, upam, da se slišimo. Vse je krasno. No, lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Loškega muzeja. Zdaj Zala bo rekla, da se ponavljam, ampak nas resnično veseli, da lahko sodelujemo pri tem projektu. Sama sem se pa zelo razveselila tudi teme Sonca, ki jo je Zala napovedala. Jaz se namreč pretežno ukvarjam z ikonografijo in simboli, med drugim pa sem se v zadnjem letu obrobno ukvarjala tudi s Soncem in njegovo simboliko, in sicer med raziskovanjem cerkve Marijinega oznanjenja v Crn grobu. Takole, jaz bom zdaj delila svoj zaslon, upam, da vidite predstavitev, če ne mi pa javite, prav? vidimo. Vidite? Krasno. Torej, cerkev Marijinega oznanjenja v Crn grobu se nahaja slabih 5 kilometrov od Škofje Loke oziroma na robu Sorškega polja med Škofjo Loko in Kranjem. Že v srednjem veku je bila pomembno romarsko središče, ima pa zelo dolgo in pestro zgodovino, ki je v tej kratki predstavitvi nimam časa obnavljati, niti to ni smiselno. Zdaj, kogar bi zanimalo več, lahko na naši spletni strani poišče vodnik, to je ta povezava na vrhu zaslona. Na tej točki pa samo poudarimo, da so tukaj ohranjeni spomeniki iz več umetnostno-zgodovinskih obdobij, od romanike, gotike, renesanse, baroka in neogotike. Crngrobško cerkev so začeli graditi konec 13. stoletja na mestu današnje Severne Ladje, v kateri so se ohranile stenske poslikave vsaj 4 različnih delavnic iz obdobja gotike. V zgornjem pasu, to je tole, kar sem označila z rumeno, so ohranjeni prizori Kristusovega trpljenja iz začetka 15. stoletja, ko je bila cerkev prvič povečana. Te upodobitve pa so posebej zanimive zaradi svetle barve Kristusovih las. Od tega cikla je ohranjen samo še čisto zgornji pas, v katerem prepoznamo prizora bičanja in Judeževega poljuba, katerega kopijo hrani Loški muzej Škofja Loka.
Najstarejše ohranjene upodobitve Jezusa Kristusa so iz poznega 2. oziroma zgodnjega 3. stoletja in navadno prikazujejo golobradega mladeniča s kodrastimi lasmi. Zdaj, podoba bradatega odrešenika, kot smo je mi veliko bolj vajeni, pa se je nekako v 6. stoletju uveljavila najprej na vzhodu, razvila pa naj bi se pod vplivom portretov velikih mislecev in filozofov, ki so običajno upodobljeni z brado. No, že za časa starokrščanske umetnosti pa so se pojavile upodobitve, ki so Kristusa prilikovale pred krščanskim sončnim božanstvom. In rumena barva las, kot jo ima odrešenik v crnem grobu, bi lahko namigovala na sonce in torej na Kristusa kot na nepremagljivo sonce. Reference na povezovanje sonca in Kristusa najdemo tudi v Svetem pismu. Že starozavezni prerok Malahija je odrešenika imenoval kot sonce pravičnosti, Boga kot sonce pa imenujejo tudi psalmi. Kristus je samega sebe imenoval kot luč, kar je zapisano v evangelijih. Ne, jaz sem luč sveta, kdor hodi za menoj, ne bo hodil v temi, temveč bo imel luč življenja. V tem kontekstu je omembe vreden tudi dogodek Jezusove spremenitve na gori, med katerim je izbranim apostolom razkril svojo božansko naravo. V pričo njih so njegova oblačila postala bela kot luč, njegov obraz pa je zasijal kot sonce. Že med najbolj zgodnjimi upodobitvami Kristusa pa dejansko najdemo podobe, ki ga prikazujejo kot Heliosa ali Apolona. Zelo znamenit je mozaik iz grobnice pod baziliko svetega Petra v Vatikanu pred vami, ki prikazuje Kristusa v zlati halji s krono sončevih žarkov, njegovo kočijo pa vlečeta 2 bela konja. Zdaj, tradicionalno se mozaik razlaga kot Kristus v podobi sončnega božanstva Sol Invictus, nepremagljivo sonce, ki se vzpenja na nebu. Sonce na svoji krožnici okrog Zemlje vsak dan zaide in naslednje jutro spet vzide, če imamo srečo, ne? Kar so številne kulture imenovale kot smrt in ponovno obuditev ali vstajenje. Tako kot je po krščanskem verovanju tudi Kristus odrešenik umrl in nato ponovno vstal od mrtvih. Zanimivo je, da so sprva kristjani s solarnim ciklom povezovali celo veliko noč, saj so jo praznovali na dan pomladnega ekvinokcija, ker je dan takrat daljši od noči, napoči sončeva zmaga nad nočjo, ki so jo simbolno razlagali kot Kristusovo zmago nad smrtjo. No, za trenutek se ustavimo še pri konjih. V mitologiji številnih kultur so namreč konji imeli zelo pomembno vlogo kot vlečne živali sončnega voza. S podobo konjske vprege, ki prevaža solarno božanstvo, je namreč nakazano premikanje sonca na nebu, kot je videti Zemlje, čeprav se vemo, dejansko premika Zemlja okrog sonca. Konji pa so bili tudi posvečeni soncu in prepoznavni atribut pri Grkih, na primer solarnega božanstva Helija. No, ko je slednjega izpodrinil Apolon, so konji postali Apolonove svete živali in v ospredje so začeli prihajati tisti pomeni, ki so bili tradicionalno povezani z njim. Zato so beli konji začeli simbolizirati in še danes simbolizirajo sončno ali nebeško svetlobo, pa tudi svetlobo razuma in intelekta ter duhovno lepoto in čistost. No, številna stara ljudstva pred pojavom krščanstva so sonce še posebej častila, ker je vir svetlobe, toplote, prežene temo in omogoča rast vsemu živemu. Tudi Božič, praznik Kristusovega rojstva, kristjani obhajajo 25. decembra, ki je blizu zimskemu solsticiju. V tem času sonce začne svojo pot na nebu in v številnih kulturah je to čas praznovanja rojstva nove luči. Severne poloble je videti, kot da se sonce pomika vse bolj na jug in postaja vse manjše, kar so stare kulture razlagale kot njegovo umiranje. Potem po zimskem solsticiju, oziroma po nekje 25. decembru, pa se sonce ponovno rodi, ker se dnevi začnejo podaljševati, noč pa krajšati. Stari Rimljani so na primer v drugi polovici decembra praznovali Saturnalije, ki so jih prirejali v čast bogu Saturnu, 25. decembra pa Dies Natalis Solis Invicti, ali rojstvo nepremagljivega sonca, pa tudi rojstvo priljubljenega božanstva Mitre. Soncu je posvečen tudi 7. dan v tednu,
In sicer je med svojo vladavino Konstantin Veliki odredil, da je nedelja, dies solis, postala uraden dela prost dan, kar je še danes, ne? V krščanstvu pa je postala gospodov dan. V germanskih jezikih je to še danes vidno, naprimer Sonntag ali Sunday, v slovenščini ima pa nedelja drugačno etimologijo in to ni več vidno. Zdaj, če se vrnemo nazaj k plavolasemu Kristusu iz Crngroba, da gre za upodobitev Kristusa kot naslednika sončnih božanstev, je ena razlaga. Po drugi strani pa bi podoba lahko odražala lepotna merila časa, v katerih so bili svetla polt, lasje in oči lepši od temnih. Še posebej v srednjem veku in renesansi so za največje lepotice veljale ženske z belo poltjo in zlatimi lasmi. Slovenski izraz plavolasno, naj samo omenim, je prevzet iz slovanskih jezikov, označuje belo rumenkasto barvo, medtem ko je blond, v slovenščini samo pogovorna beseda, izvira pa baje iz stare francoščine za blundus ali pa flavus, ki je označevala tako svetlo rjavo zlato barvo. Omenila bi še, da so naravno svetli lasje v Evropi pri odraslih zelo redki, ampak kljub temu je v likovni umetnosti bilo veliko svetnic upodobljenih s plavimi lasmi, kar je navadno atribut svetosti in deviškosti. Po drugi strani je pa Eva, mati človeštva, velikokrat upodobljena svetlolasa, ampak so pa zlati lasje v tem primeru povezani z grehom, še posebej s spolnostjo. Kljub temu so pa v večini primerov svetla polt in lasje povezani z lepoto in dobroto in temu diametralno nasprotno temne poteze z grehom in zlom. Tako se na prizoru Judeževega poljuba iz Crngroba vzpostavi nasprotje med svetlim Kristusom, svetlimi lasmi na eni strani in temnim apostolom Judom, ki ga je s poljubom izdal na drugi strani. Nenazadnje pa je svetla polt, se moramo zavedati, povezana tudi z razredno delitvijo. Zdaj, pripadnikom in pripadnicam višjih slojev je bilo seveda lažje ohranjati svetov ten, ker so se lahko izogibali soncu, medtem ko so nižji sloji večino dneva preživeli zunaj. Tako, prišli smo do drugega dela predstavitve, v katerem se bom ustavila še pri znamenjih na vrhu zvonikov. Gre namreč za zelo značilen element cerkvenih stavb, ki pa ga pogosto spregledam. Skoraj vedno se za takšna znamenja uporablja izraz vetrokaz, kar pa tehnično gledano ni pravilno. Vetrokaze, torej priprave za določanje smeri vetra, pri nas najdemo res na redkih cerkvah, naprimer vrtljivi kip nad angela Mihaela na zvoniku cerkve svetega Jurija v Piranu. Na Slovenskem so v večini primerov ta znamenja statična in torej ne kažejo, v katero smer piha veter. V tem smislu delujejo bolj kot dekorativni zaključek strehe zvonika z relativno ozkim naborom simbolov, ki imajo pa kljub temu zanimive pomene. No, na tej točki bi si dovolila en manjši urivek, in sicer, ko govorimo o soncu v likovni umetnosti, ne moremo mimo leva. Zdaj, tisti, ki boste mogoče raziskovali bolj srednjeveško ali renesančno umetnost, ga boste gotovo srečali. V kozmološki ikonografiji je lev, kot veste, vsaj tisti, ki ste rojeni v tem znamenju, povezan s soncem, z elementom ognja, poletjem in jugom. V ikonografiji celin predstavlja Afriko. Da je lev kralj živali, je sicer predstava, ki so jo poznali že stari Egipčani in pa večina starih visokih civilizacij, pri čemer temelji ta predstava predvsem na njegovih telesnih značilnostih, na košati grivi, ostrem zoboju, krempljih ter glasnem rjovenju. Simbolne pomene moči, poguma in drznosti je lev ohranil vse do danes, skozi tisočletja pa se je njegova simbolika še razraščala. Pomembno vlogo je ohranil kot podoba Kristusa, za katerega smo že poudarili, da je močno povezan s soncem, sicer pa je tudi simbol oziroma atribut evangelista Marka, še posebej, kadar je upodobljen s krili, ter atribut moči v kontekstu krščanskih kreposti, poleg orla pa je tudi ena od najbolj priljubljenih živali v heraldiki.
No, žival, ki so jo med drugim tudi naši predniki povezovali s soncem in jo velikokrat najdemo na vrhu cerkva in na slemenih hiš, pa je petelin. Nekoliko pogosteje ga najdemo na štajerskih cerkvah, kar najbrž kaže na vplive iz nemškega prostora, kjer nastopa še bolj pogosto kot na Gorenjskem. Pri več skupinah narodov je petelin simbol ognja in sonca. Od tukaj tudi frazem rdeči petelin, ki pomeni ogenj ali požar bolj pogosto. Rdečega petelina so tudi žrtvovali ustreznim bogovom, na primer Slovani Perunu ali Svarogu, Germani pa bogu groma Toru. Ta sončni kult petelina je še posebej izrazit ravno v znamenjih na slemenih hiš. Pločevinaste figure petelina so od nekdaj dajali na strehe hiš in cerkva, da bi s tem odvrnili strelo. Verjeli pa so tudi, da naj bi imel petelin magično moč, saj njegovo petje odganja zle duhove. Ta vera pa izvira iz tega, ker petelin naznanjuje sončni vzhod. No, v tej vlogi petelina srečamo tudi v evangelijih Svetega pisma. V epizodi življenja svetega Petra, ki je 3-krat zatajil Kristusa, še preden je zapel petelin. Tako je petelin v krščanstvu postal simbol čuječnosti in tudi simbol svetega Petra, ki je postal prvi papež. In tako je cerkveni oče Gregor Veliki razglasil petelina za najbolj ustrezen simbol krščanstva. Kot glasnik novega jutra pa je ta ptica tudi uveljavljen simbol za Kristusa, ki je s svojim prihodom oznanil novo krščansko vero in z njo prinesel obljubo večnega življenja. Petelinovo prebujanje in oglašanje, kot smo že rekli, sovpada z nastopom sončne svetlobe ob zori. In cerkveni očetje so njegov klic povezovali tudi s petjem cerkvenih zvonov, ki kličejo k molitvi. Papež Leon IV. Je v 9. stoletju dal namestiti podobo petelina na vrh stare bazilike svetega Petra v Rimu, kjer je služila kot opomin na Petrovo zatajitev. Vse je taka uradna razlaga. Papež Nikolaj I. pa je konec istega stoletja razglasil, naj vsako cerkev krasi podoba petelina. Tle za primer sem vam dala tapiserijo iz Bayeuxa iz zgodnjega 11. stoletja, na kateri lahko vidimo detajl nameščanja petelina na vrh opatije v Westminster Abbey. Petelin je pogosto združen še s križem na krogli, kar simbolizira krščansko prevlado nad svetom. Tako se je ta ptica uveljavila v tovrstnih znamenjih, ki so razširjena po vsej Evropi in morda dokončno izpodrinila staroversko navado postavljanja petelinov kot sončnih simbolov, kot zaščito pred nevihtami ali v čast starim bogovom. To je to z moje strani. Če ima kdo še kakšno vprašanje, sem na voljo, sicer pa hvala za pozornost in pa prepuščam besedo naslednjemu. Hvala. Hvala, Nina, za tvojo predstavitev. Če se boste lotili teme svetlolasega Kristusa, solarnega božanstva, oblačil belih kot luč, bi vsekakor bilo smiselno razmišljati o lokaciji Grajskega vrta Škofjeloškega muzeja, predvsem morda Rastela, ki se nahaja v drevoredu 350 let starih lip, ki si ga lahko ogledate seveda tudi v živo. Zadnja vezenina pa me je z arkadami in petelinom spomnila na Plečnikovo stopnišče v Kranju, na vodnjak, kjer tudi lahko si mogoče kdo zamisli kot lokacijo. Leva pa nimamo ne v Loki, ne v Kranju. Od simbola močnega in rjovečega leva se pa zdaj vračamo v levovo realnost pod žgočim soncem, vplivi segrevanja ozračja na nečloveške živali bo predstavila Anja Radaljac, komparativistka, literarna in gledališka kritičarka, avtorica in borka za pravice živali. Anja, pozdravljena, lahko začneš. Živijo, lepo zdrav tudi v mojem imenu, se me v redu sliši? Se sliši, ok. No, jaz se opravičujem, ker boste morali mene gledati, ker nimam te lepe PDF predstavitve. Upam, da ne bo zelo moteče. Bi pa kar začela, ker se mi zdi, da sem poskušala pokriti čim širše nekako na kakšen način segrevanje ozračja vpliva na nečloveške živali in to je
tematika, ki je tako obširna, da je zelo težko zgostiti na 15 do 20 minut. Tako da, če kar začnem, prvo, kar se je meni zdelo pomembno poudariti, je to, da se kadar govorimo o teh vplivih podnebnih sprememb, bodisi pri pač vplivu na ljudi, bodisi vplivu na druge vrste, zelo pogosto govorimo v prihodnosti. Se pravi, predstavljamo nekako vse te vplive, ki bi se znali pojaviti nekam v prihodnost, in nekako pozabljamo na ta delež, ki se pa že zdaj odvija, se pravi teh procesov in vplivov in posledic, ki so že tukaj in so zelo otipljive. In jaz sem nekako razmišljala, da bi se mogoče posvetila temu delu, ker v bistvu ta del, kolikor je pač nekih grozečih napovedi, se mi zdi, da je v splošnih medijih zelo pogosto pokrit, sploh v zadnjem obdobju. Tako da način, na katerega sem se to odločila zastaviti, je v bistvu ta, da bi šla v bistvu skozi par nekih geografskih področij oziroma skozi neka različna okolja, s katerimi v tem našem okolju pogosto prihajamo v stik, ali pa v Evropi recimo pogosto prihajamo v stik, zato da imamo nekaj oprijemljivega, ampak hkrati lahko tudi razširimo na globalno. Skratka, jaz bi to tematiko obravnavala skozi razumevanje, na kakšen način segrevanje ozračja vpliva na nečloveške živali v oceanih, v mestih, v gozdovih in kako vpliva na rejne živali. Zdaj, prvo to področje, ki bi si ga vzela, so oceani. In sicer na kakšen način, skratka, v bistvu to, da se segreva ozračje, kaj vse so v bistvu neke posledice na oceane kot ekosistem in seveda tudi na bitja, ki živijo v njih. Zdaj, ena ključnih sprememb, ki se pojavlja in je zelo zaskrbljujoča z tega vidika, je spreminjanje pH vode v morju, v bistvu zakisanje oceanov. In zaradi zakisanja oceanov pravzaprav že tudi v tem območju, ki je nam blizu, v Južni Dalmaciji recimo, se pravi v Jadranu, potapljačice in potapljači, znanstveniki in znanstvenice že v zadnjih letih kar opozarjajo, da so začele izumirati nekatere vrste. Ene take vrste so spužve, spužev ne bi bilo več možno najti v Južni Dalmaciji. Podobno pa se je zgodilo tudi z nekaterimi vrstami školjk, ki so bile še nedavno v bistvu zelo množično razraščene. Takšni vrsti so recimo leščur, ki ga vsi dobro poznamo, veliki leščur, in lupina nojetove barke. Zdaj, to odmiranje spužev se širi od juga Jadrana proti severu, in podobno je tudi z drugimi vrstami. Zakaj pa do tega prihaja? Pa v bistvu razlog ta, da školjke recimo filtrirajo morsko vodo in so zelo občutljive na to kislost morja, ki zdaj, kot rečeno, narašča. Podobno pa so pač potem na pH vode občutljive tudi druga bitja, vsa pravzaprav, ki imajo neka zunanja ogrodja. To so recimo koralni grebeni, raki, morski polži, školjke. Vsa ta bitja pravzaprav imajo zunanje ogrodje, ki jih gradijo iz ionov karbonata. In kislost morja vpliva na kemijsko sestavo vode. In zaradi te kemijske sestave vode pravzaprav ta ogrodja ne morejo več nastajati, ali pa ne morejo nastajati vsaj ne tako močno in so potem vedno tanjša, manjša, kar v bistvu te živali potem ogroža. Zdaj, kar je tu recimo v nekem globalnem smislu zelo, zelo pomembno izpostaviti, je to, da zaradi tega prihaja do odmiranja koralnih grebenov. In temu smo priča v bistvu v globalnem smislu, pomeni pa to za ohranjanje ekosistemov v morju zelo veliko katastrofo, ker koralni grebeni zelo veliko vrstam nečloveških živali zagotavljajo tako domovanje kot tudi prehrano. Zdaj v morjih tudi lokalno je še en pojav, ki se tudi pojavlja v našem okolju, recimo v Trstu, pa tudi v Slovenskem morju lahko to recimo zelo vidimo, je, da pravzaprav v ta topla morja, segreta morja prihaja vedno več meduz, in meduze se za hrano borijo z ribami. Kar pa potem
je spet lahko nek problem, ne, zaradi tega, ker potem v bistvu začnejo vrste rib upadati, ne, v bistvu populacija rib začne upadati, kar pa je zelo negativno, ker je pravzaprav upadanje rib že tako in tako v zelo velikem porastu. In sicer bi se recimo naj od leta 1970 svetovnem merilu bi ne izginilo že 60% sploh vseh rib, populacije rib. To se dogaja zaradi ribolova, množičnega ribolova, ki ga trenutno izvajamo, zaradi onesnaževanja oceanov in seveda tudi zaradi segrevanja, ne, tako kot zdaj pač opisujem, kaj vse pravzaprav vpliva. Recimo voda v Jadranu, Sredozemskem morju postaja pretopla. Za vrste rib, ki so do sedaj živele tukaj, zaradi tega v bistvu prihaja do tega, da se sem selijo tropske vrste. In te znanstvenice, znanstveniki, ki se s tem ukvarjajo, že pač opozarjajo, da naslednje generacije zelo verjetno tistih vrst rib, ki smo jih tu bile prej vajene, ne bodo več poznali teh vrst, ki so bile tu dolgo časa prisotne, ampak v bistvu te neke tropske ribe, kar seveda popolnoma spreobrne potem lahko celotne ekosisteme, ki lahko začnejo v bistvu tudi propadati, ne. No, še ena stvar, ki v bistvu je tudi povezana s segrevanjem oceanov, se pravi, segrevanjem ozračja in potem posledično segrevanjem oceanov, je tudi upadanje množine fitoplanktona. No, fitoplankton je rastlinski plankton, ki planetu zagotavlja 50, po nekaterih ocenah pa celo kar do 80% vsega kisika v ozračju. Drevesa pač skupno prispevajo okrog 25%. Fitoplankton pa je res zelo pomemben vir, ne, in v bistvu zaradi vsega tega segrevanja v bistvu ta množina fitoplanktona v bistvu tudi upada, ne. To je tudi v bistvu en velik problem. No, potem naslednja stvar, ki pa je že povezana tudi z drugimi okolji, ne, in bomo zdaj potem počasi prišli do gozdov, je pa v bistvu dvigovanje gladine morja, ne, zaradi tega, ker ko prihaja do velikih obsežnih, recimo talitev ledu, ne, se začenja, pač gladina morja se začenja dvigovati tudi kot del v bistvu tega procesa, ne, podnebnih sprememb. In kjer se morska gladina pretirano dvigne, tam pride do uničevanja teh priobalnih pasov, ki predstavljajo neke zelo svojevrstne in samostojne ekosisteme, kjer je tudi težava velika je ta, da z druge strani, se pravi nasproti morja, ne, potem pritiska na te priobalne pasove mesto, ne, mestna naselja in v bistvu vsa bitja, ki živijo v teh priobalnih pasovih, v bistvu se njihov prostor zelo oža in počasi izumirajo, ne, nimajo se v bistvu kam preseliti. Oziroma lahko potem zahajajo v mesta, no, o čemer bomo pa tudi še kasneje bom še nekaj povedala. Skratka, v priobalnem pasu se po drugi strani zelo pogosto srečamo tudi z gozdovi, sploh z nekimi iglastimi gozdovi, a ne, kjer pa imamo spet nov vpliv podnebnih sprememb in segrevanja ozračja. In to so požari, a ne. Zdaj, če se recimo spomnimo, ne, letos poleti smo imeli obsežne požare tudi na Krasu, ampak divji požari so pa v bistvu v resnici že samo letos izbruhnili po celem svetu, ne, v Evropi in naši bližnji okolici, recimo so bili v Albaniji, na Hrvaškem, na Cipru, na Češkem, v Franciji, v Nemčiji, v Italiji, Libanonu, na Malti, v Maroku, na Portugalskem, v Romuniji, Španiji, Tuniziji, Turčiji, Veliki Britaniji. Skratka, teh žarišč je bilo ogromno, tudi letos je bilo treba v bistvu zaradi teh požarov evakuirati kar 49,000 ljudi. In ti požari, ne, nastajajo seveda posebej v priobalnem pasu, zaradi tega, ker je tu zelo veliko burje in zelo veliko suše. In seveda vročina, ne, in potem pač so to idealni pogoji za razširjanje požarov. Na nečloveške živali, ki živijo v teh gozdovih, to pač seveda predstavlja ogromen pritisk, posebej zaradi tega, ker če je za ljudi navadno v takih katastrofah poskrbljeno v smislu, da je poskrbljeno za evakuacijo recimo, ne,
Za te nečloveške živali pogosto ni poskrbljeno. Ogrožena so njihova življenja, zdravje, domovanja, viri hrane in vode seveda. In že v času letošnjih teh požarov na Krasu se lahko spomnimo, da so socialna omrežja preplavila v bistvu fotografije gozdnih živali, posebej bi tu izpostavila lisice, zajce, srne, ki so goreli v požarih in ki so iskali zavetje pred njimi. Takih fotografij se še spred nekaj let v bistvu spomnimo iz tujine, iz Avstralije. No, tam se je v bistvu vzpostavil še en trend, za katerega verjetno grozi, da se zna v naslednjih letih, ko bodo te požari vedno bolj pogoste, se zna preseliti tudi po drugih predelih sveta, Skratka, ljudje so najprej zaščitili in poskrbeli za avtohtone, redke vrste, pač tiste živali, ki so bolj atraktivne, ki so bolj zanimive, recimo v Avstraliji so bile to koale in kenguruje, je pa bil cel kup drugih nečloveških živali, ki so pa v bistvu manj mogoče zanimive, manj redke, ampak so seveda ravno tako čuteče posameznice in posamezniki, ki pa jih je doletelo, da so v bistvu zgoreli v teh požarih in so bili popolnoma brez pomoči, temu rečemo pravzaprav. To je posebna oblika specizma, notranji specizem, in specizem v osnovi pomeni ločevanje oziroma obliko zatiranja po biološki vrsti. Navadno je tudi ta velika ločnica človek in vse ostale vrste živali. Kadar pa govorimo o tem, da ljudje preferirajo ene vrste nečloveških živali nad drugimi, pa je to neka oblika, notranja oblika specizma. No in tudi v navezavi na te požare se pravzaprav taka zadeva vzpostavlja. No, drug povezan problem, ki sem ga že v bistvu posredno omenila, kot enega od razlogov za te požare, je seveda suša, ki prizadene gozdove in je vedno v bistvu hujša, suše so vedno daljše. In v teh poletnih mesecih predvsem zaradi tega v bistvu pride do tega, da lahko drevesa začno odmirati, manj so tudi odporna na razne zajedavce, kot so razni virusi, glivice, lišaji, plesni. In potem odmiranje dreves pa seveda vodi potem k temu, da propadajo celotni habitati za nečloveške živali v gozdovih, in zaradi tega pravzaprav ostajajo brez hrane, brez neke sence zaščite, v sušah se izsušijo tudi potoki, pogosto reke, jezera, in v bistvu tudi zmanjkuje dostopa teh nečloveških živali do vode in hrane. Posledica je seveda ta, da zelo veliko teh živali zboleva, da shirajo, umirajo, nekatere vrste recimo izumirajo, potem kar pa se dogaja še, kar je pa seveda nek način, s katerim se pač nečloveške živali podobno kot ljudje odzovejo na to, da okolje postane neprimerno za življenje, je pa selitev, in selitve so tudi tisto, kar bi recimo izpostavila kot en velik problem v naslednjem področju, geografskem, ki bi ga obravnavala, to so urbana naselja. Skratka, zaradi podnebnih sprememb, zaradi segrevanja ozračja se v urbana naselja seli zelo veliko število prosto živečih živali, ki živijo v okoliških gozdovih in seveda druge pokrajine, odvisno zdaj pač, kje geografsko gledamo, In to je eden od razlogov, drugi velik razlog, ki bi ga vseeno omenila, povezan je pa seveda uničevanje habitatov, kar je tudi v bistvu nekako človeški razlog, zakaj se nečloveške živali selijo v mesta. Zakaj v mesta? Prvič zaradi tega, ker so zelo veliko pač preprosto naslednje območje, kamor lahko zaidejo, Drugič pa zato, ker v mestih najdejo več hrane in več vode. No, zdaj pač, kar se tu potem dogaja, je to, da prihaja lahko do konfliktov v teh mestnih skupnostih med ljudmi in med nečloveškimi priseljenkami in priseljenci, oziroma v bistvu poznamo lahko termin tudi podnebnih begunk in beguncev med nečloveškimi živalmi. Prihaja lahko seveda do nekih trenj, recimo če so to neki plenilci, na primer v Kaliforniji poznamo
primere, ko prihajajo kojoti v mesta, ne. Zdaj, kojoti sicer neredko napadajo ljudi, ampak se ljudje počutijo ogrožene, in zaradi tega občutka ogroženosti, potem tudi te kojote pobijajo, pri čemer lahko vidimo, da gre za nek dvojni preplet v bistvu dveh oblik zatiranja, pač en je omenjeni specizem, ne, se pravi po vrsti, pač zatiranje po vrsti biološki, drugo pa je seveda tudi to preseljevanje, ne, se pravi takoj, ko imamo neko migracijo ta bitja, ki so prišli, pač na neko območje, ne, so pogosto obravnavane kot vsiljivke, kot odveč, ne grejo tja, kjer so prišle, in tudi pač v bistvu prihaja do nekega podobne dinamike, no, kot pogosto v nekih človeških selitvah, ne, se pravi, recimo nekje pač, ne, kadar imamo vojne, kadar imamo podnebne begunce, kadar imamo ekonomske begunce, migracije in potem torej begunce, z tega vidika, ne, vedno znova potem prihaja do prelaganja odgovornosti, tudi če je pač recimo povsem jasno, ne, tako kot na primer v tem primeru, ko ljudje uničijo habitate, ko ljudje povzročijo podnebne spremembe, povsem jasno, zakaj se recimo nečloveške živali selijo, kadar imamo neko destabilizacijo znotraj kapitalizma na ekonomskem področju, tudi jasno, da seveda niso pač ljudje teh držav, od koder se selijo, sami odgovorni za to in tako naprej, skratka, ampak ne glede na to, da je lahko jasno, od kje je ta vir, ne, prihaja do v bistvu nekih zelo restriktivnih in grobih politik in prelaganja odgovornosti in naganjanja teh oseb, ki pridejo, bodisi gre to za ljudi, bodisi gre za nečloveške živali. No, dolgotrajne suše v mestih pa seveda vplivajo tudi na tiste nečloveške živali, ki v mestih že živijo, pomenijo lahko seveda enako pomanjkanje vode, pomanjkanje virov hrane, pomanjkanje zaščite, prihaja do vročinskih, pač z vročino povezanih bolezenskih stanj, isto seveda neka odpornost na bolezni se zmanjša, ne, in suše v bistvu s časoma, ne, lahko vplivajo tudi na to, da se biodiverziteta v mestih zelo začne spreminjati, ker se recimo nekatere vrste boljše prilagodijo, ne, na nove okoliščine, medtem ko se druge slabše, ne, potem lahko imamo recimo primere, da je plenilcev dosti manj, kot na primer, ne vem, miši podgano, ne. No, dvig morja seveda tudi, dvig temperatur tudi ne samo v morjih, ampak tudi v drugih vodah, vpliva pomembno na življenje nečloveških živali, se pravi recimo tudi v rekah in v potokih, a ne, ki jih poznamo tudi v mestih in v okolicah. Tu se dogaja to, da se razraščajo alge, recimo, a ne, in potem te alge pravzaprav vplivajo na to, da pade koncentracija kisika v vodi, in zaradi tega padca kisika na žalost potem začnejo recimo ribe pomirati in druga bitja, ki živijo v potokih, no. No, zdaj pa jaz bi mogoče za zaključek pa še samo povem par besed pa še o rejnih živalih, ne, se pravi, če gremo recimo iz mest pa na podeželje, a ne, oziroma pač na neka področja, kjer so obdelovalne površine, no. Tu bi pa seveda najprej mogla omeniti, no, da je živinoreja pravzaprav tista panoga, v katero je specizem, ki sem ga prej omenila, najbolj neposredno opisan, ker nečloveške živali popolnoma instrumentalizira, ker postanejo njihova telesa hkrati vir in produkcijski stroj, ker uporabimo tako telesa kot tudi njihovo delo in njihovo delovanje recimo, ne. In obenem, ne, je tudi to je to panoga, ki je zelo, zelo tesno povezana z višanjem temperatur, z segrevanjem ozračja, zelo veliko v bistvu prispeva z produkcijo metana in ogljikovega dioksida, okoljski krizi pa prispeva po drugi strani tudi z izsekavanjem gozdov, za pridobivanje obdelovalnih površin, s porabo pitne vode, onesnaževanjem z nitrati, in pravzaprav, kar ugotovimo tu na nek način, je, da so v bistvu te najbolj izkoriščene živali v živinoreji, a ne, ki so množično vzrejane, hkrati vir, kot tudi žrtve podnebnih sprememb, ne, se pravi, vse v bistvu to, kar
zdaj nekako sem poskušala zajeti v tem predavanju, je pravzaprav zelo tesno povezano z absolutno prevelikim številom teh rejnih živali, ki jih trenutno imamo na tem planetu, z njihovim delovanjem, z njihovimi nekimi življenjskimi potrebami, no, ker v bistvu že samo s tem prispevajo zelo k višanju, na različne načine, k višanju temperature ozračja. So pa seveda tudi same, ne, kot posamezniki podvrženi istim tem vplivom, ne, zdaj recimo statistika kaže, da je največ smrti med rejnimi živalmi, naravni smrti, ne v zakolu, najvišja pač v toplejših mesecih prihaja namreč recimo do raznih metabolnih motenj, oksidativnega stresa, zmanjšanja odpornosti, ne, podobno kot pri drugih vrstah. Oteženi so seveda tudi te prevozi v klavnice, kjer so pogoji še bolj neznosni kot običajno, v teh zatohlih kombijih, ki jih prevažajo, oziroma tovornjakih, ki jih prevažajo, no. Tako da jaz bi zdaj, ker se mi že čas počasi izteka, bi samo še nekako povzela, skratka, da podnebne spremembe in dviganje temperature ozračja vplivajo ne samo na človeka, o čemer največ govorimo, ampak tudi na vse ostale pač nečloveške živalske vrste v vseh ekosistemih, globalno gledano po celem svetu. Seveda so nekateri deli sveta bolj na udaru, ne, drugi manj, ampak v bistvu spremembe se že poznajo vsepovsod in so dovolj velike, da pravzaprav znanstvenice in znanstveniki opozarjajo, da že lahko govorimo pravzaprav, da smo sredi 6. največjega izumiranja vrst v zgodovini Zemlje, in trenutno pač tokrat se to dogaja zaradi človekovega delovanja. Tako da hvala lepa, in če imate še kakšno vprašanje, drugače pa je to z moje strani. Hvala. Anja, hvala za širok vpogled v razmere, ki jih ustvarja onesnaževanje, segrevanje in seveda človek na nečloveške živali. Teme in situacija niso preproste in kličejo po umiritvi razmer, ampak če se strinjate, predvidene pavze ne bomo naredili, temveč bi kar nadaljevali še z 2 predavanjima. Na koncu smo šli iz mesta nazaj na podeželje, pa gremo zdaj spet v mesto. Maša Cvetko nam bo predstavila vpliv sonca na javni prostor. Maša je soustanoviteljica neprofitnega urbanističnega studija Prostorošč, ki se že od leta 2004 ukvarja z vprašanji dostopnosti in uporabnosti javnih prostorov. Maša, izvoli. Evo, samo sekundo, ker bi rada. A vidite zdaj prezentacijo ali cel ekran? Vidimo prezentacijo. Anja, tebe pa prosim, če se zamutaš. Evo, hvala Zala, sploh za ta uvod, pa sploh za povabilo, no. Prva misel v bistvu tudi pri nas je bila predstaviti, kako podnebne spremembe seveda vplivajo na življenje v mestu. Tako da bi nekako delno bom nadaljevala temo od Anje, ampak ko sem pripravila predavanje, pa se mi je zdelo tudi tako pomembno, da v bistvu pokažemo tudi neke pozitivne učinke sonca, ker dejansko je sonce nekaj, kar že v osnovi je nekaj zelo pozitivnega in še vedno, saj kar se javnega prostora tiče, je eden od res ključnih dejavnikov, ki zagotavlja neko udobje za življenje v mestu, ne. Tako da čisto za začetek bi rada pokazala en filmček, čisto kratek odlomek. To je od enega urbanista William H. Whitea, Social Life of Small Urban Spaces, kjer on je opazoval recimo trge v New Yorku, to je bilo v 70. letih, spraševal se je, zakaj določena mesta trgi funkcionirajo, zakaj ne. In ta odlomek se dejansko nanaša konkretno na sonce, no pa dajmo samo tole pogledati, pa pol nadaljujemo naprej.
People do like the sun. They so visibly like it, men as well as women. But we were pretty sure that sunlight would be a major factor, the major factor perhaps, in plaza use, and that a southern exposure would be almost a necessity. And for a while, it looked as if we were right. Our early time lapse, you'll recall, showed a very strong correlation between sitters and sun. That was in May. As time went on, June, July, August, the correlation vanished. People sat anywhere, sun or shade. Paley gave us another lesson. It lost part of its sun to a new office building. People came just as many as before. Sun was clearly not the ruling factor. Sun is most important in nippy weather, when the rays make the difference between sitting comfortably or not sitting. At Greenacre Park, the upper terrace is warmed by infrared heaters. Less costly is protection from the wind. Where it's provided, you can have a sort of nice sun theater. What hurts most is not so much the absence of sun, but of light. If we can't get the sun directly, perhaps we can borrow it. The same new buildings that are cutting off the sun from some places are reflecting it into others. As a matter of fact, some of the city's pleasantest lighting effects are from this kind of bounce light, particularly in the late afternoon. The new City Court building reflects sun with such a wallop that in one receiving block, trees are growing much faster than they did before. This black brick building bounces a surprising amount of light. And guess where to? Paley Park. A very soft, pleasant light. Here's a plaza with a northern exposure that gets lots of light, thanks to the building across the way. The best light at Seagram is by reflection, some of it on the second, third, or fourth bounce. All these effects are quite unplanned, of course, but they do suggest that there are really some fascinating potentials for urban design. Sun easements, for example. Evo, to je bilo to od filmčka, to pomeni, kaj White ugotovil je, da seveda ljudje uporabljajo javni prostor takrat, kadar je temperatura, ko je osvetljena, ne, kadar je temperatura še ugodna. Čim je pa recimo, ko je pa čas, to pomeni, to je bilo recimo v maju, ne, je vsem zelo pasalo loviti sonce, medtem ko je pa prestopilo v poletje, pa sonce, ta temperatura ni več igrala ključne vloge, kar bi bilo v današnjem času mogoče malo drugače, ne, zdaj se res soncu izogibamo. Takrat je pa dejansko ljudje uporabljajo in senčne in osončene predele trgov. Pa tudi to, da dejansko, da je poleg te direktne sončne svetlobe ravno tako pomaga že tudi odbita svetloba in pa ta neka možnost izbire, ne, kot sem rekla, da se lahko umaknemo v senco ali pa na sonce. Tako da, ja, sonce dejansko vpliva na to udobje in posledično seveda tudi na uporabo, to pomeni, če je v nekih že tako ali tako nekem zelo vročem podnebju, bo sonce bolj kot neka ovira in bo uporabnost teh osončenih prostorov neznosna, medtem ko v enih bolj hladnih podnebjih bo pa sonce seveda zelo dobrodošlo. Potem seveda vpliva tudi na svetlobo. Zdaj ta svetloba, čisto biološko gledano, ne, tudi vpliva na to, mogoče je to boljše navezano na živali, ampak tudi nam že tudi določa neko biološko uro, to pomeni, kako smo povezani s temi nekimi naravnimi ritmi, ne vemo, da se zbujamo tudi, če nimamo budilke, ko se začne daniti včasih, ali pa te letne cikle, recimo, kako jih obravnavamo preko svetlobe. Zdaj, seveda, daje nam tekom dneva, imamo prostore osvetljeno, lahko se svetloba tudi akumulira in se oddaja po noči. Zdaj, jaz sem v svojem predavanju uporabila tudi neke tuje primere, mogoče nekih umetniških projektov ali pa arhitekturnih, ker sem mogoče želela tudi malo vam kot neko inspiracijo še podati primere. Potem seveda toplota, kar sem že omenila, lahko je prijetno, lahko je neprijetno, seveda odvisno od letnega časa. In pa tudi senca, ko smo že videli v filmu, senca tudi ustvarja neko dinamiko v prostoru, skozi se spreminja,
mi se ji prilagajamo. Tukaj na sliki vidimo v bistvu isti trg v letnem času in pa v zimskem. Vidimo, da poleti se vsi ljudje stiskajo na majhnem prostoru v senci, medtem ko oziroma po zimi se stiskajo v senci, medtem ko se v zimskem času ali pa pač pomlad, jesen se pa uporaba prostora razprši po celi površini. Tudi odblesk je v bistvu en efekt sonca, ki je lahko zelo uporaben, kot smo tudi že v filmčku slišali. Včasih seveda, da zadostuje že ta odbita svetloba, to je ta primer, sem v bistvu našla skozi pripravo na to predavanje, pa se mi je zdelo zanimivo izpostaviti, da v bistvu gre za neko norveško mestece, industrijsko, v neki kotlini, bilo je ustanovljeno v začetku 20. stoletja in ta ustanovitelj je že takrat ugotovil, da dejansko vasica ne bo imela v tem zimskem času, to pomeni od konca septembra do sredine marca, da ne bo imela direktne sončne svetlobe, kar se mu je zdelo problematično in je začel razmišljati, na kakšen način to lahko rešil in je prišel na idejo teh nekih zrcal, ki bi lahko odbile sončno svetlobo in jo prinesle v mesto. Nažalost, njemu tega še ni uspelo speljati, ker je bilo tehnološko preveč zahtevno. Potem njegovi nasledniki so v bistvu prebivalcem, ker so se seveda vsi zavedali, koliko je pomembna direktna sončna svetloba tudi za zdravje teh ljudi, ki so tukaj živeli, in zato so v bistvu kot alternativo temu zgradili gondolo, ki je dejansko potem ljudem omogočala lažji dostop do sonca, to pomeni višje gore. No, potem je pa v 2005, mislim, da je v tem mestecu živel en umetnik, Martin Andersen, ki pa je obnovil to idejo in ker smo tehnološko že toliko bolj napredni, mu je dejansko uspelo v roku, 8 let to idejo izpeljati. To pomeni, on je postavil neka računalniško vodena ogledala, ki sledijo premikanju sonca in to odbito svetlobo konstantno prenašajo na glavni mestni trg. Seveda sonce vpliva tudi na naše razpoloženje, počutje, zdravje. O tem to zavedanje v bistvu obstaja že od antike, z njim so se ukvarjali že Vitruvi je zelo veliko omenjal, kako je pomembno sonce za zdravje vseh meščanov in dejansko o tem, kako je pomembna pravica, kako vsak prebivalec ima pravico do sončne svetlobe. V Rimu, na primer, so sonce uporabljali tudi za ogrevanje ne samo hiš, ampak tudi kopališč. Tukaj kažem primer kako se že reče, zdaj imam pa blokado, heliokaminusa. To so bile v bistvu take krožne zgradbe, ki so bile tekom celega leta osvetljene s soncem, tako so bile tudi postavljene v prostor in so grele tudi notranje prostore preko tega, kar je zanimivo, da se je pojavilo potem, ko so se mesta začela širiti, da so se neke zgradbe recimo v okolici teh objektov postavljale tako, da so začele senčiti heliokaminuse. In je veliko od teh graditeljev končalo celo pred sodiščem, kar se je končalo tako, da so v bistvu lastniki heliokaminusa zmagali, ker je dejansko njim bila krajšana svetloba in s tem je to celo prišlo v Justinijanov zakonik 4 stoletja kasneje. To pomeni, da je ta pravica do sonca bila dejansko uzakonjena. Tudi vsa antična mesta so bila vedno postavljena tako, da so nekako se orientirala po soncu. To pomeni, da so ulice bile vedno v smeri sever-jug in da je južna fasada, to pomeni južni del hiše je vedno imel nek atrij, ki se je ravno tako grel in preko portika potem to toploto spravljal v notranjost hiš. Hiše seveda še niso imele takrat oken,
tako da je to bilo greto. Severne fasade so bile pa vedno zaprte, ki so preprečevale v bistvu prodor teh mrzlih vetrov. Prvi primer tega imamo celo v Pakistanu 4500 let pred našim štetjem. Pogosto pa tudi to pomeni Grčija, Rim. Veliko kasneje se je pa v bistvu ta isti princip začel uporabljati tudi po industrijski revoluciji, ker se je ugotavljalo, seveda so se spet začeli spraševati o zdravju državljanov in kako jim zagotoviti čim boljše pogoje bivanja. En od takih primerov je v bistvu Barcelona, Serdajeva mreža Eixample, ki je nastala 1860. leta, v bistvu je staro mestno jedro Barcelone je bilo zelo utesnjeno, na nek način gnilo, veliko bolezni se je pojavljalo kot vsa srednjeveška mesta in zato je zasnoval mesto z enako tako mrežo, kot so bila že ta antična mesta, le da jo je zasukal pod 45 stopinj in dejansko je predpisal tudi za vsak tak blok. To pomeni, on si je zastavil 113 na 113 metrov, višine 16 metrov, dejansko je izračunal, koliko mora biti en takšen blok velik, da bo zagotavljal čim večjim prebivalcem v bistvu te neke idealne pogoje bivanja in mislim, da je izračunal, da mora imeti vsak prebivalec 6 kvadratov zraka. Tako da njegova mreža, v bistvu te bloki so se sicer z leti tudi v 20. stoletju še dopolnjevali, hkrati so pa vseeno pazili, to pomeni, če je šlo v višino, da so ta odmik še vedno tako na noter gradili, da je še vedno sonce ni preveč senčilo, to pomeni sosednjih hiš, ker so bile pomembne tudi odmiki od sosednjih blokov, koliko je široka ulica. Zdaj, o tej pravici do sonca so tudi pred nekaj leti se veliko spraševali v Melbournu. To je bilo dejansko še pred covidom, ampak po covidu je pa ta tema še toliko bolj aktualna postala in so sprejeli dejansko to tudi kot nek mestni projekt. 2018 je bila narejena raziskava, kako bi zaščitili oziroma raziskovali so 157 parkov in koliko je v bistvu od teh parkov, koliko sončne svetlobe bi lahko zagotovili parkom, ker mi vedno govorimo o tej sončni, kar se tiče arhitekture, imamo vedno določena pravila, vsaj približno, koliko morajo biti odmiki med hišami, da zagotovijo neko minimalno količino sončne svetlobe v stanovanju. Kar se pa tiče javnih površin, pa dejansko teh pravil nikjer ni. Tako da so oni naredili raziskavo, kako bi zagotovili čim večjo možno, to pomeni tudi njim najbližje v svoji okolici, da bi imeli vsi možnost dostopa do sonca vsaj preko javnih površin in kako bi, to pomeni obstoječe zelene površine zaščitili pred spet pozidavami in kako bi recimo lahko povečali možnost rabe tudi že obstoječih zelenih površin v tem predvsem v zimskem času, zaradi tega, ker včasih imamo površino, ki ne omogoča neke rabe, pa jo potem ne uporabljamo. Hkrati so pa naredili tudi neko raziskavo, kje bi bile neke potencialne nove lokacije za neke nove parke. Tako da ja, zdaj, kakor je že Anja pred mano govorila, veliko je teh, ja, po eni strani seveda naše zdravje potrebuje sonce, po drugi strani pa se vse več pojavlja tudi diskusij o pregrevanjih mest in kako se v bistvu moramo pred soncem ščititi. Tako da mi smo pred 2 leti tudi naredili eno krajšo, v bistvu kot neke vrste spletno raziskavo o vročih točkah, mogoče še prej, ampak ali pa smo že tudi od Anje slišali, kakšni so te negativni učinki sonca.
V mestih se ustvarjajo predvsem toplotni otoki, to pomeni, to je, ko se v bistvu zaradi koncentracije toplote v teh vročinskih valovih toplota začne akumulirati v mestih in je temperatura vedno višja od podeželskega. Posledično nastanejo tudi tropske noči. To so v bistvu noči, ko se temperatura, mislim, da 14 dni ne spusti pod 20 stopinj in se dejansko ozračje ne ohladi dovolj in kar seveda vpliva tudi na naše zdravje in pa bolezni, ki se začnejo pojavljati. Hkrati seveda povzroča tudi vročinske valove, ekstremne poletne suše. Letos smo tudi lahko te nevihte opazili, kako so bile ekstremne. Prašni delci se seveda tudi posledično povečujejo, kar seveda vpliva tudi na naše potem na dihalne sisteme, alergije. Ja, je pa seveda jasno, kako bo ta temperatura naraščala. To pomeni, da moramo govoriti tudi o tem, kako se pred njo ščititi, ne. Zdaj bi mogoče samo na hitro tudi pokazala, kako je ta naša aplikacija izgledala. To pomeni, spraševali smo ljudi, da označijo, kjer v mestu se počutijo, da jim je prevroče, da povejo nekaj o tej lokaciji, kdaj jim je prevroče in kako se kaj naredijo, v bistvu kako se izognejo tej vročini. Tako da to je bila zelo hitra raziskava in v zelo kratkem času smo prejeli, mislim, da v 3 tednih, da smo prejeli okoli 700 odgovorov in na podlagi tega smo lahko potem pripravili tudi ukrepe. Dobili smo pregled, kje dejansko v mestu so te vroče točke in seveda se to ujema tudi z slikami, s toplotnimi posnetki mesta, ki so označevale, kje so največja pregrevanja. Takole je izgledala anketa. To pomeni, ja, to so bili odgovori. Izkazalo se je, da ljudje velikokrat, da se izogibajo določenim lokacijam ali pa celo, da naredijo daljše poti zaradi tega, da se izognejo soncu. Nekateri so celo uporabljali rajši avto, zato da niso izpostavljeni. Izkazalo se je, da so najbolj vroče točke v mestu Ajdovščina, to pomeni križišče Slovenske ceste, Gosposvetske, potem Župančičeva jama in pa mnoga avtobusna postajališča. Tako da te ukrepe smo predlagali potem na mestni občini in tudi v letošnjem letu nadaljujemo sodelovanje. Tako da kaj lahko naredimo, da se tem vročinam izognemo? En od teh ukrepov so seveda zasaditve dreves. Zdaj na tej sliki lahko vidimo, kako so v bistvu razbeljene slovenske ulice. To so z infrardečo kamero, so letos naredili posnetke, kjer vidimo, kakšna je razlika med osenčeno in osončeno asfaltno površino. To pomeni, drevesna senca lahko pripomore že do skoraj 20 stopinj, da se temperatura zmanjša. In je ena od najbolj učinkovitih v bistvu blažilcev podnebnih sprememb. Drevesa ne samo, da senčijo, hkrati tudi zadržujejo vodo, čistijo zrak, preprečujejo nastanek teh toplotnih otokov, povečujejo biodiverziteto, kvaliteto prostora seveda tudi pomagajo vzpostavljati in posredno pa tudi na naše zdravje vpliva. Drug od tak večjih ukrepov, ki jih lahko v mestih uvajamo, so ozelenitve streh in pa fasad. Zelene strehe po eni strani lahko tudi zadržujejo vodo, ohlajajo prostor, čistijo zrak, enako manj CO2-ja, v bistvu zelo podobno kot drevesa, hkrati pa ponujajo tudi neke nove
površine na prostem. V tem primeru je to streha na osnovni šoli Stalneta Žagarja, ki smo jo pred 2 leti uredili. Tudi vodni elementi so ključni za blaženje podnebnih sprememb. Po eni strani so to lahko dejansko kot neke fontane, lahko so tudi vodopropustni tlaki, ki v bistvu prepuščajo vodo v tla, zbiralniki deževnice, skratka vsi ti elementi imajo nek hladilni učinek na mesta in z izhlapevanjem in v bistvu tudi usmerjajo zračne tokove. To je spet primer, ki smo ga izvajali že pred skoraj 10 leti v okviru trienala slovenske umetnosti, kjer smo eno nedelujočo fontano na trgu pred Muzejsko ploščadjo, smo jo obnovili, napolnili z vodo in dejansko je v poletnih mesecih bila zelo dobrodošla, saj kolikor se niso začele nabirati alge, ki jih nekako nismo mogli odpraviti zaradi problemov z vzdrževanjem, ampak je delovalo zelo osvežujoče. In pa seveda tudi promet je tak, ki vpliva na blaženje, predvsem če vzpostavljamo čim več peš površin in vzpostavljamo dober, kvaliteten javni prevoz, se izboljšuje kvaliteta zraka in pa seveda tudi manjša zvočno osnaževanje in poraba fosilnih goriv. Tako da ja, za zaključek v bistvu bi rada povedala, da ne glede na to, da bojo te v bistvu razmere vse bolj ekstremne, da je nemogoče zagotoviti tudi neko univerzalno rešitev. Tako da najboljši odgovor v tem, kako načrtovati mesta, da bojo omogočala tako da dostop, kot tudi v bistvu zaščito pred soncem, je v bistvu v neki pestrosti prostora, tako da omogoča in senčne in sončne površine in zelene in pač odprte, hkrati pa tudi neka prilagodljivost teh elementov, ki omogočajo posameznikom možnost izbire. Zdaj za primer sem dala en že zelo star park iz New Yorka, to je Pelly Park, ki pa nekako vse te elemente skoraj da združuje. To pomeni, ima ta listopadna drevesa, ki v bistvu poleti nasenčijo, po zimi odvržejo liste, to pomeni, sonce lahko pride zraven takrat, ko ga rabimo, ima premične stole, ki nam omogoča lego, kje si jo najbolj želimo. Seveda bi lahko dodali tudi, ne vem, še prezračevanje, to pomeni, da bi imeli neke prepišne kotičke ali pa neke zavetrne kotičke, lahko bi dodali tudi strehe, ki bi nas, lahko so fiksne ali pa premične, ker dejansko nam spet to omogočajo. Tako da marsikaj se še da narediti za dostop ali pa zaščito pred soncem. Od mogoče te točke naprej pa odgovore prepuščam tudi vam. Tako da hvala za pozornost in srečno pri projektiranju. Hvala, imam še eno vprašanje. Je ta zemljevid toplotnih točk mesta oziroma to, da bi videli, kje se mesta pregrevajo, javno dostopen? Ja. Mislim, te toplotni otoki so javno dostopni, sigurno na strani od Darsota bi rekla, sicer pa toplotni otoki Ljubljana, mislim, to je bila pač toplotni otoki so bili merjeni 2014, ne v okviru ene akcije. Za Ljubljano, da bi pa Za Ljubljano. Ne. Ne pa, v redu. Ja. Hvala ti, mislim, da si odprla super teme, upam, da si dala tudi kakšno inspiracijo za gibljivo, premikajoče umetniško delo. Sem pa sama v Ljubljanu na Norveškem že v poleti, tako da ogledalo ni prišlo do izraza. Hvala tudi za idejo, se pravi, pravice do sončne svetlobe. Zdaj pa je čas, da zahtevamo pravico do izrabe sončne toplote za energijo, bolj aktualne teme. Se v tem trenutku ne znam zamisliti in zato se res zahvaljujem Mihu, da se je odzval. Miha Jensterle je 2012 zaključil študij strojništva,
s fokusom na energetiki in se ukvarja z energetsko politiko. Pripravil je današnje zadnje predavanje, torej Sonce, neizrabljen potencial za energijo in podnebje. Miha, izvoli. Nekaj se dogaja, Maša bi mogoče najprej. Ok, zdaj se slišimo? Ja, Miha, jaz te slišam, še vedno pa vidim od Maše screen. Aha. Evo. Ok, da vidimo, če to prav screen shaream zdaj. Imam presentation view? Da, vidimo. Perfektno. Ok. Ja. Miha Jensterle, hvala za priložnost, da nekaj povem o sončni energiji danes. Ja, kot je Zala rekla, verjetno dosti aktualna tema, tako zaradi podnebne krize. Zdaj zadnje tedne, mesece, pa tudi zaradi geopolitike, ko nam manjka ruskega plina, pa francoskih nukleark, oziroma energije iz francoskih nukleark in ja, grejo cene za energijo v nebo. Vse to bi bilo verjetno malo manj akutno, če bi v zadnjih 10 ali mogoče 20 letih več naredili pri rabi obnovljivih virov energije, sonce vred. To velja ne samo za Slovenijo, ampak za celo Evropo. Ja, sončna energija. Malo sem si pogledal številke. Svet porabi toliko energije v enem letu, kot bi proizvedel 14 jedrskih elektrarn, če bi ves čas laufale. Sicer je del tega v elektriki, ampak elektrika bo vedno bolj pomembna, če mislimo resno z razogljičenjem, ker veliko procesov v veliko sektorjih oziroma veliko večino se da elektrificirati in elektriko se lahko potem razogljiči. In imaš naprimer namesto avtomobila, ki se danes vozi na dizel naokoli, avto, ki se vozi na elektriko in to elektriko si lahko pridobil, ne vem, iz sonca, vetra, vode in se v bistvu voziš naokoli čist brez izpustov CO2. V industriji pri ogrevanju je podobno. Elektrika lahko veliko procesov v industriji razogljiči s tem, da nadomesti naprimer zemeljski plin. Pri ogrevanju v stavbah imaš naprimer toplotne črpalke, kar raven zdaj doživljajo boom po celi Evropi. Zakaj? Ker se Evropejci zelo radi ogrevamo na plin, ker je bilo toliko časa poceni. Zdaj ga pa naenkrat ni več tako poceni, plus zna ga pozimi zmanjkati. Tako da so številke za toplotne črpalke letos veliko višje kot lani. Miha, moram te prekiniti. Jaz mislim, da skozi nam kažeš samo prvi slajd. Ne, so to v redu. Je, ok, pa se popravičujem. Ne, zelo minimalistična je prezentacija, ker tudi nisem imel veliko časa. Ok, zdaj, samo ena od možnosti, da se prestavimo pri energetiki na več elektrike in da je ta elektrika potem brezogljična, je sončna energija. En podatek, ki ga tudi jaz nisem vedel, da je toliko radikalen skoraj je, da sonce pošlje v 1 uri na Zemljo več energije, kot jo cela Zemlja porabi v enem letu. Problem je bil vedno na eni strani, kako to energijo učinkovito ujeti in uporabiti, na drugi strani pa da so bila fosilna goriva veliko časa občutno cenejša. Zdaj se to počasi obrača oziroma se je že obrnilo. Zdaj, v 19. stoletju, že konec 19. stoletja so znanstveniki pogruntali sončno celico. Einstein je pri vseh stvarih, ki jih je naredil, dobil Nobelovo nagrado ravno zato, da je razložil, kako deluje fotoelektrični efekt. Ta fotoelektrični efekt je potem osnova za sončne celice. Mislim, da je bil Američan Russell All
je 1946 patentiral prvo moderno sončno celico in pol 54 so v Bell Labs dosegli preboj pri tehniki izdelave, s tem, da je to postala stvar, ki ni bila tako blazno zahtevna za narediti. In potem prva praktična uporaba sončne celice je sledila 58 na satelitu Vanguard 1. Ne. Satelite, po mojem, vsi poznamo, ko izgledajo s temi sončnimi celicami na obeh straneh, kjer se vrtijo proti soncu. Ne. In danes je fotovoltaična energija tako daleč, da bi namesto s temi 14.000 jedrskimi elektrarnami svet lahko z energijo priskrbeli z eno ogromno sončno elektrarno, ki ima velikost kvadrata s stranico 470 km. In to zdaj vidite na foliji, ko izgleda približno 470 km. To se, mogoče izgleda to, kot cela Španija, samo če si pogledaš, kaj je to v procentih kopenske površine na Zemlji, je to 0,04. Ne vem, mislim, da za poljedelstvo, za prehrano porabimo več kot 20% pozidanega in mislim, da več kot 10% in tako naprej. Tako da, če si zamislimo, da lahko res za za res majhen delež tega, kar danes površine zemeljske že za druge stvari uporabljamo, rešimo ta problem energetske oskrbe in podnebne krize. Je to ena stvar, kjer bi bilo vredno premisliti najbrž. Ampak seveda ne gre se samo za tehničen vidik. Na tem grafu vidimo, ko so prišle sončne celice iz res najprej eksotične eksperimentalne tehnologije, pol nišnih uporab na satelitih v mainstream. To se je zgodilo nekje med letom 1955-50 pa zdaj do 2020. Tukaj imam eno številko 8, ki pove, da je količina inštaliranih sončnih celic na Zemlji zrasla za redov velikosti, od 0,001 megavata do potem 210 gigavatov v letu 2022. 210 gigavatov je spet toliko, kot 210 jedrskih elektrarn, s tem, da ne bo kdo rekel, da zavaja, jedrske elektrarne na let proizvede veliko več elektrike kot 1 gigavat sončnih celic, ker sončne celice seveda ne proizvajajo ves čas. Leta 2021 so vetrne pa sončne elektrarne predstavljale nič manj kot 88% vseh na novo postavljenih elektrarn globalno. 12% potem samo vsega ostalega, se pravi vseh fosilnih goriv in jedrske energije. Na eni strani imamo ta trend, ko vidimo, da praktično vse nove elektrarne, ki so jih postavili, so za obnovljive vire, predvsem sonce in veter. In na drugi strani, če si pogledamo spet številke, da sončne elektrarne danes še zmeraj proizvajajo precej manj kot 1% vse svetovne energije, ki se porabi. To ima glavne dva razloga. Zdaj, preboj sončnih elektrarn je načeloma v vseh državah, tudi tistih, ki so na špici, še zmeraj pod 10% vse elektrike. Se pravi, najprej samo 10% elektrike, potem pa še elektrika, energija, ki jo v bistvu, če gledamo po količini, ne porabimo toliko. Veliko več porabimo, oziroma primerljivo ali pa malo več porabimo bencina pa dizla, da se vozimo, pa kerozina, da letimo, pa zemeljskega plina v glavnem za ogrevanje. Potem imamo pa še druge stvari, druge vire energije za proizvodnjo elektrike. Premog je še zmeraj v svetovnem merilu, nažalost, precej prominenten. Pa jedrska energija je tudi, jo imamo tudi še in imamo lahko,
veliko ljudi verjamem, da bo doživela renesanso. Da vidimo razne države, ki so se že hoteli odpovedati jedrski energiji, sploh v Aziji, Japonska, Koreja, spet stavijo veliko bolj kot prej na jedrsko energijo. Tako da, ja, sonce je zdaj ena od stvari, ki hitro raste, ima pa še zelo dolgo pot, če hoče res narediti impact na globalni ravni. Samo še to, od teh 10%, ki jih danes imamo v energetskih sistemih, v električnih sistemih po svetu, ja, to se zdi malo in verjetno obstaja neka tehnična meja, do kjer se sonce oziroma sončno energijo da dvigovati v električnih sistemih in potem od tam naprej, če že ni tehnično nemogoče, pa nesmiselno, ne? Ampak se temu še nekaj rekel. Ja, naslednja stvar, ki meni res impresivna je, kako hitro je padala cena za elektriko iz sončnih elektrarn. Verjetno se večina tle že kdaj slišala za Moorov zakon. To je iz informacijske tehnologije, ta prav Moorov zakon pravi, da se bo oziroma da se število tranzistorjev na mikročipih podvoji vsake 2 leti. In reci piši, že 50 let ta zakon drži. In drži zato, ker imamo skozi tehnološke izboljšave, ne. Zdaj, malo manj poznan bratranec Moorovega zakona je pa Swansonov zakon. Ta pravi, da ima kjerkoli tehnologija, oziroma kjerkoli tehnologija, ki je mainstream, ki se jo veliko proizvaja, nek konstanten tempo nižanja cene. Konkretno, da se bo cena neke tehnologije zmanjšala za x% vsakič, ko se izdelana količina te tehnologije podvoji. In to velja za fotovoltaiko, ne. Ta slika kaže, ne, kako konstantno se je zniževala cena za fotovoltaiko, ko smo jo postavljali vedno in vedno več, ne. To je logaritmična skala. In vsakič, ko se količina fotovoltaike, ki smo jo proizvedli in postavili nekaj kot elektrarno, podvoji, pade cena za okoli 20%. Se pravi, prvič, ko gre količina fotovoltaike iz 1 na 2 gigavata, naprimer, bo drugi gigavat stal 20% manj kot prvi. In ko gre iz 2 na 4 gigavata, spet 20% manj, ne. In to je pri fotovoltaiki toliko impresivno najbrž, da če gremo na Wikipedijo pa pogooglamo tam Swansonov zakon, vidimo kot ponazoritev to sliko, kjer je prikazana fotovoltaika. Res, fotovoltaika je ratal nek poster child za ta Swansonov zakon. Ni pa fotovoltaika edina tehnologija za koriščenje obnovljivih virov energije, kjer to vidimo, ne. Vetrna energija se ravna po istih zakonih, se pravi, vztrajno ratuje cenejši. Zdaj, malo smo videli v zadnjem letu, da sta in vetrna in sončna energija oziroma tehnologija za koriščenje, da so ratali majčkeno dražji, zaradi tega, ker smo imeli ta krč v dobavnih verigah. To se bo verjetno v prihodnjih letih spet izravnalo, ne. Na dolgi rok ni razloga, da ne bi pričakovali, da se bo te tehnologije samo še podcenjevale, ne. Poleg sonca in vetra tudi litij-ionske baterije, ne, zelo podobno, elektrolizerji za proizvodnjo vodika. Vse tehnologije, ki jih v bistvu rabimo, da se predbašamo iz tega sveta, ki danes še zmeraj temelji na fosilnih gorivih, do nekega sveta, kjer bomo emisije zreducirali na ničlo ali pa nekam blizu ničle, zato da upamo, da nam rata ohraniti podnebje
tako da bo omogočalo življenje, ki ga imamo danes. Na sliki vidimo 99,6% se je pocenila 1 kilovatna ali pa megavatna ura elektrike iz fotovoltaičnih celic med 1976 pa danes, med 2000 pa danes pa za okoli 90%. Tam okoli 2000, leta 2000 so se začeli te programi, kjer so začele vlade masovno subvencionirati zgradnjo sončnih elektrarn, tudi vetrnih, zato, ker so vedeli, ker so verjeli v ta Swansonov zakon, in to so potem tudi dokazali za resnično, da na začetku je to drago in dejansko bilo drago, enkrat bo pa to ratalo tako poceni, da bodo počasi vlade lahko nehale to subvencionirati in bojo te energije, te tehnologije ratale mainstream same po sebi. Če že govorimo o vetrni energiji, pa litijevih ionskih baterijah, pa elektrolizerjih, dejansko vse to rabimo, da pokrijemo porabo elektrike. Zdaj, prej sem rekel, za pokritje vseh potreb po energiji na Zemlji bi rabili sončno elektrarno v obliki kvadrata s velikostjo stranice približno 470 km. Ampak to velja samo bilančno, v smislu, ta elektrarna bo proizvedla v enem letu toliko energije, kot jo rabimo, kot jo rabi celo človeštvo, ne pa ravno takrat, ko jo rabimo. Se pravi, bi vmes mogel dati blazno veliko baterij. Kombinacija sončnih elektrarn in baterij je daleč od tega, da bi bila cenovno optimalna, če razmišljamo o tem, da bomo zadostili neki taki krivulji porabe, kot imamo tle, kjer v enem dnevu v delovniku vidimo, zjutraj se zgodi tam okoli 8, ni čisto na številko natančno, ampak tam med 8 in 10 zjutraj se zgodi ena konica potrebe po elektriki, ker ljudje ostanejo, zalaufajo pohrčke za vodo, se grejo tuširati in tako naprej. Pol čez dan malo manj in pol zvečer, ko ljudje pridejo iz služb, imamo še eno špico porabe. In če pogledamo, kdaj sončne elektrarne proizvajajo energijo, vidimo, da se to ne sklada. In dejansko samo z baterijem to ne moramo premostiti. Veliko pomagajo vetrne elektrarne, ki imajo nek bolj konstanten profil. Potem bomo na koncu pa še zmeraj rabili neke sorte elektrarn, tako kot so danes te klasične, da jih lahko zalaufamo takrat, ko rabimo elektriko. To ni nič novega, to ni noben problem, za katerega danes tehnološko ne bi imeli rešitev. Trg z električno energijo se bo mogel verjetno spremeniti. Kar se pa tiče tehnike, je pa tako, da na to porabo elektrike, kot jo imamo, niti jedrska energija ne paše prav dobro, ker proizvaja konstantno, po dnevu po noč skozi laufa tam približno na 100% ali pa nekje tam. Ne marajo jedrske elektrarne, da se jih preveč, da se jim zmanjša proizvodnja. Do neke mere je to možno, niso pa za to narejene. In to je razlog, da imamo danes, oziroma že cel čas nočno tarifo. Zato, ker po noč načeloma porabimo manj elektrike in je regulator trga se pri nas odločil, še včasih Jugoslavije, da bo elektrika po noč da recimo ljudje so potem nabavili tiste ogrevalnike električne, ki imajo neko toplotno maso, po noč se je to segrel in je potem po dnevu si ga lahko ugasnil, ampak je še zmeraj dajo energijo. Pa ne vem, pralni stroj, pomivalni stroj se lahko po noč laufa in tako. Zdaj, scenariji, ki modelirajo, kako bi Evropa prišla skozi z nekim
energetskim sistemom, ki bi temeljil 100% na obnovljivih virih. Te scenariji delujejo tako, da jim ti daš neke parametre, jih moraš jim določiti, kaj mora tvoj električni sistem proizvesti. Potem pa nek algoritem sam preračuna, kakšen je stroškovno optimalen nabor tehnologij, koliko česa rabiš in kako to more delovati. In pri takih scenarijih pride ven, da večino energije v Evropi je še zmeraj najbolj smiselno, bi bilo najbolj smiselno v takem sistemu še zmeraj pridobivati iz sonca. Nekaj tudi vetra, nekaj potem moraš vmes shranjevati v vodiku, geotermalna energija, bioenergija. Zelo fajn bi bilo, če bi sploh porabo energije zmanjšali z energetsko učinkovitostjo in tako, ampak sonce je tle tisti element v takem sistemu, ki največ naredi. Ja, zdaj, o stroških se blazno veliko govori, stroški energetske tranzicije in tako. In na čisto zadnji foliji v bistvu ne bom zgubil besed. Najdel sem podatek od IMF-a, ki pravi, da bi zato, da ostanemo pod 2 stopinjama globalnega segrevanja, mogli nameniti približno 1,2% bruto družbenega proizvoda na letni ravni. Potem lepo vidimo, zakaj porabljamo druge, koliko BDP-ja namenjamo drugim stvarem. Vidimo, da v nekem smislu absurdno se kregamo okoli teh 1,2%. A se splača, se ne splača za to rešiti podnebje. Ok, sem na koncu. Hvala. Miha, kako si sebe dopriš? Ja, odlično. Hvala še enkrat za tvoj energetsko-politični kontekst. Zmerila sem, da je 470 km zračna razdalja od Ljubljane do Dubrovnika. Tako da si lahko predstavljamo, kako bi ta kvadratek izgledal v naši neposredni bližini. Tako, zaključili smo današnje predavanje. Hvala še enkrat vsem predavateljem. Nadejam se, da so vam bila zanimiva in da so predvsem ponudila vpogled v to, kaj sonce je in na kaj vpliva. Z današnjim dnem mislim, da smo uradno začeli z Biennom 2023. Hvala za vašo pozornost in želim vam lep vikend.